Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah. Tudi danes ob 11. uri so vladajoči predstavili nove informacije pri spopadanju s krizo koronavirusa. V nedeljo se je vlada na Brdu sestala s sindikati. Stališča so danes na tiskovni konferenci poleg Jelka Kacina predstavila predsednica Zveze svobodnih sindikatov Slovenije Lidija Jerkič in minister za delo, družino in socialne zadeve Janez Cigler Kralj. Spregovoril je tudi minister za zdravje Tomaž Gantar. Poglejmo najpomembnejše izjave. S prvim korona paketom smo z ukrepi pokrili nekje okvirno 1 milijon ljudi. Že za prvi zakon smo dobili veliko pobud, predlogov od številnih organizacij, tako od sindikatov, ostalih nevladnih organizacij, združenj, predstavnikov, delodajalcev, različnih društev in zavodov. Tudi številne posameznice in posamezniki ste se obrnili na nas oziroma na posvetovalno skupino. Ti predlogi so bili koristni, veliko smo jih poskusili upoštevati, nekaj jih žal nismo mogli, tudi zaradi časovne stiske, kar bomo poskušali popraviti z pripravo drugega protikorona paketa. Zdaj pa morda nekaj več o postopku oziroma o procesu, ki smo ga včeraj začeli z delovno skupino, katere vodenje mi je zaupano. Včeraj smo se sestali s predstavniki reprezentativnih sindikalnih central, s predstavniki socialnega varstva in tudi predstavniki šolstva. Sindikati so, naj rečem, zahtevni, trdi pogajalci, a hkrati korektni. Tako je tudi prav in kot minister za delo jih dojemam kot kredibilne in zelo pomembne partnerje v procesu priprave teh ukrepov, teh zakonov, ki bodo pomagali številnim zaposlenim, ki jih seveda oni tudi predstavljajo. Sindikati so že na prvi protikorona paket predstavili veliko predlogov že v procesu sprejemanja, in tudi odzive na ta sprejeti predlog. Opozorili so v nekaterih delih, kje morda zadeve med seboj znotraj zakona niso usklajene. Opozorili so morda, kateri ukrepi še manjkajo oziroma bi jih z manjšimi dopolnitvami lahko zelo izboljšali. Opozorili so, kje bi lahko v katero smer še kakšno novo ranljivo skupino pokrili s to pomočjo. Če sem že omenil, da nekatere stvari, nekatere predloge sindikatov podpiramo, naj morda omenim te najbolj glavne. In sicer bo ministrstvo za delo vključilo v drugi protikorona paket rešitev, možnost, da se brezposelnim, ki v času krize ostanejo brez dela, se jim izteče pogodba o zaposlitvi in pridejo v evidenco brezposelnih, da možnost koriščenja kriznega nadomestila za čas brezposelnosti. To nadomestilo ne bo izhajalo iz preteklih pravic oziroma iz pretekle plače in tudi ne bo upoštevano v nobenih pravicah, ki se odmerjajo po krizi. Tu gre za prvo krizno pomoč in to želimo zagotoviti, da imajo brezposelni, ki so ostali brez dela v tem času, možnost, da prebrodijo krizo kot eni izmed ranljivih skupin. Druga rešitev, ki jo na ministrstvu za delo podpiramo in jo bomo tudi predlagali, je izenačenje zaposlenih v socialno-varstvenih zavodih. Predvsem imam tu mislih pravzaprav polovico domov za starejše, da se zaposleni, ki delajo v koncesionarskih domovih za starejše, izenačajo s tistimi, ki delujejo v javnih. Na pobudo sindikatov smo se sestali s predsednikom vlade. Temeljni poudarki tega sestanka so bili usmerjeni v vzpostavitev socialnega dialoga. Od postavitve vlade dalje namreč o socialnem dialogu težko govorimo. Tudi člani ekonomsko-socialnega sveta strani vlade še niso imenovani. V razpravi okoli
socialnega dialoga je predsednik vlade napovedal, da bo vlada do konca meseca maja, se oprošam, aprila, imenovala svoje predstavnike, tako da verjamemo, da bomo v mesecu maju z aktivnim socialnim dialogom začeli. Veseli smo, da prihaja varovalna oprema, da je tega vedno, vedno več, da se posebej v izpostavljenih delovnih mestih na to posebej pazi in ponovno seveda apeliramo na to, da se zagotovi vsa varovalna potreba tam, kjer je to potrebno zaradi neposredne nevarnosti okužbe, pa seveda tudi v podjetjih, ki ne opravljajo nujnih storitev, pa delajo. In v tem seveda sindikati napovedujemo, da bomo še naprej budno bedeli nad pogoji dela, tudi opravili kakšno prijavo inšpektoratu za delo, če bo to potrebno, zato da zagotovimo varnost zaposlenih. Vlado bomo seveda držali za besedo tudi tam, kjer je večkrat povedala, da bodo vsi upoštevani, da bo za vse poskrbljeno. Mesto za to je korona 2, če zakon imenujemo tako, morda tudi kasneje korona 3, če bo še kaj spregledano. Korona 1 je bila sprejemana v veliki časovni stiski ali pa pod velikim časovnim tempom. Zaradi tega je v njej tudi kupico nejasnosti, ki jih bo treba seveda pojasnjevati tekoče. Dotaknili smo se še ene točke, kdo bo vse to plačal. Glede na to, da vemo, kdo bo na koncu to plačal, sindikati seveda zahtevamo, da smo prisotni in da se o delovskih pravicah brez sindikatov ne odloča. V okviru poostrenega nadzora spoštovanja prepovedi gibanja zunaj občin in zbiranja na javnih površinah so policisti minuli vikend po slovenskih cestah opravili kontrolo pri 3.348 voznikih in pri tem ugotovili 103 kršitve odloka. Od tega so v 69 primerih izrekli opozorilo. Ugotovitve o preostalih 34 primerih kršitev so predali Zdravstvenemu inšpektoratu Republike Slovenije. Policija namreč po zakonu o nalezljivih boleznih ni pristojna za izvedbo prekrškovnih postopkov. Policija v večini primerov nadzora ugotavlja okoliščine gibanja ljudi, pri čemer najpogosteje ugotavljajo, da ljudje spoštujejo omejitve. Pri tem policisti pogosto upoštevajo življenjske zdravorazumske okoliščine ljudi, če slednji pri tem upoštevajo varnostne ukrepe, so način nadzora opisali v sporočilu za javnost. Tiste, ki zaradi malomarnosti ali ignorance kršijo določila odloka, pa napotijo na naslov stalnega bivališča. Pri poostrenem nadzoru, ki so ga na slovenskem avtocestnem omrežju izvajali od petka do nedelje, je sodelovalo 139 policistov. Sicer so policisti od pričetka veljavnosti ukrepa 30. marca do minule nedelje izrekli 1.366 opozoril. V 1.574 primerih pa so predlog odstopili Zdravstvenemu inšpektoratu. Prostovoljci Slovenske Karitas so v zadnjih 3 tednih oskrbeli dobrih 14.300 gospodinjstev, ki so jim razdelili 210 ton hrane in higienskih pripomočkov. Za pokrivanje najnujnejših položnic so namenili 53.000 evrov. Vključeni so bili v 275 izrednih intervencij v sodelovanju s civilno zaščito. Telefonsko psihosocialno pomoč pa so nudili 1.320 osebam. Mreža Karitas je v zadnjih 3 tednih torej 20% vse materialne pomoči dostavila na dom, na novo pa so pomagali 690 gospodinjstvom. Prav tako pomagajo z izposojo invalidskih pripomočkov v Celju, Ljubljani in Novem mestu, ki so v pomoč pri oskrbi starejših na domu. V delo Karitas je bilo vključenih tudi preko 1.500 mlajših prostovoljcev. Dobrodelna organizacija sicer v aprilu nadaljuje s pomočjo socialno ogroženim gospodinjstvom. Zahvaljuje se vsem podjetjem in drugim darovalcem, ki omogočajo izvajanje pomoči ter prosijo za podporo in sodelovanje tudi v prihodnje.
Nadaljujemo pa z videom, ki bi ga moral pogledati vsak Slovenec. Ob vseh lažnih novicah o tem, kako so vladni ukrepi prestrogi in kako jih je potrebno sproščati, si oglejte naslednji doma narejeni posnetek z grafi, ki sta ga pripravila dr. Matjaž Leskovar in profesor dr. Leon Cizel iz inštituta Jožef Štefan. Znanstveniki ugotavljajo, da je vlada dobro in pravočasno reagirala na pojav epidemije in da so ukrepi dobri. Opozarjamo vas na nekoliko slabšo kvaliteto zvoka v posnetku, a to ne spremeni kvalitete in aktualnosti njegove vsebine. Poglejmo. Pozdravljene, spoštovane gledalke in gledalci, ki ste se vzeli dobrih 6 minut za ogled ocene širjenja bolezni COVID v Sloveniji. Moje ime je Leon Cizel. Sem vodil odseka za reaktorsko tehniko na Inštitutu Jožef Štefan. Naše poslanstvo so raziskave na področju varnosti verižnih reakcij v jedrskih reakcij. Širjenje epidemije je verižna reakcija, ki v matematičnem smislu lahko popišemo in napovemo zelo podobno kot verižna reakcija v jedrskem reaktorju. To vrstno znanje in velika radovednost sta pri spremljanju in napovedovanju COVID-19 v Sloveniji vodila dr. Matjaža Leskovarja, raziskovalca odseka za reaktorsko tehniko. Matjaž je glavni avtor modela, ki je prosto dostopen na spletnih straneh odseka. Zasnoval ga je tako, da ga lahko uporablja vsak, ki obvladuje računalniške preglednice, kot je na primer Microsoft Excel. Danes se bomo posvetili dvema temama. Najprej, kako lahko iz dnevnih podatkov v pozitivnih testih okužbe sklepamo, ali smo že zaustavili eksponentno širjenje epidemije. Potem pa si bomo ogledali še napovedovanje zasedenosti bolnišničnih kapacitet zaradi bolnikov s COVID-19. V obeh primerih uporabimo dnevno sveže podatke, ki jih objavlja vlada Republike Slovenije. Za sklepanje o širjenju epidemije na osnovi dnevnih podatkov v pozitivnih testih uporabimo diagram, na katerem na navpično os narišemo logaritem števila dnevnih pozitivnih testov, na vodoravno os pa logaritem števila vseh pozitivnih testov. 9. marca smo tako zabeležili 11 novih, vseh skupaj pa je bilo do konca tega dneva 31 pozitivnih testov. Preden nadaljujemo s prikazom podatkov, bi želel poudariti zelo pripravno lastnost našega diagrama, vsako eksponentno rast in sicer ne glede na čas podvojitve števila okuženih, bomo v njej videli kot naraščanje v smeri in z naklonom rdeče puščice. Podatki, modri krogci povezani z modro črto, naraščajo z naklonom rdeče puščice do 12. marca. V tem času se je število okuženih podvojilo približno vsakih 30 ur. 20. marca spremenimo način testiranja, zato so podatki do 20. marca ne kažejo več na eksponentno širjenje okužbe. Eksponentna rast pa se zopet spostavi med 20. in 26. marcem. Poudarjam, da je bilo umirjenje epidemije med 12. in 16. marcem le navidezno in je posledica spremenjenega načina testiranja. Po 26. marcu ni več videti eksponentne rasti epidemije, prav tako pa žal tudi njenega umirjanja. Umirjenje epidemije je v našem diagramu videli kot zelo hiter upad novih okuženih v smeri in z naklonom zelene puščice. Ocenimo lahko torej, da po 26. marcu z ukrepi obvladujemo eksponentno širjenje epidemije in da smo preprečili nevarno eksponentno rast. Žal pa bi lahko ob nespoštovanju katerega koli od ukrepov širjenje bolezni zopet postalo eksponentno. Poglejmo si še stanje in napovedi obremenitve slovenskih bolnišnic z bolniki COVID. Začnimo s številom ljudi, ki so oziroma bodo potrebovali bolnišnično zdravljenje. Podatke do 25. marca uporabljeno za preverjanje modela, ki temelji na eksponentnem širjenju bolezni in upošteva tudi značilne podatke za COVID-19, kot so na primer inkubacijska doba, čas kužnosti in potrebno trajanje bolnišnične oskrbe. Takšen model, ki ne upošteva ukrepov za preprečevanje širjenja okužbe, bi po zakonih eksponentno rasti obremenitve bolnišnic pognal v nebo že v drugi polovici aprila. 16. in 20. marca smo v Sloveniji že sprejeli prve preventivne ukrepe. V modelski napovedi, ki jo po 26.3. nismo več spreminjali, smo predvideli dva možna scenarija. Če ukrepi uspejo deloma in prime le drugi ukrep, model napove višek obremenitve okoli 22. aprila. Če ukrepi uspejo popolnoma in primeta tako prvi in drugi ukrep, model napove višek okoli 18. aprila. Našo napoved na to primerjamo s podatki iz bolnišnic. Uspeh ukrepov se k sreči pokaže že nekaj dni pred našo napovedjo. To je tudi osnovni razlog, da je obremenitev bolnišnic bistveno manjša od napovedi. V
Pomembno je vedeti, da je v eksponentni rasti prav vsak dan pomemben. Vlada je preventivne ukrepe sprejela v zadnjem trenutku. Če bi jih sprejela le nekaj dni kasneje, bi namesto današnjih 100 imeli v bolnišnicah že med 200 in 300 bolnikov s COVID-19. Sledi napoved števila bolnikov, ki potrebujejo zdravljenje na intenzivnih oddelkih bolnišnic. Tudi tukaj na osnovi števila bolnikov do 25. marca in osnovnih lastnosti okužbe s COVID najprej nastavimo model prostega širjenja okužbe, brez ukrepov. Dodamo še dve napovedi z delno in popolnoma uspešnimi ukrepi, ter jih primerjamo z dnevnimi podatki od 26.3. dalje. Tudi tukaj opazimo, da so ukrepi prijeli dan ali dva pred napovedjo, kar je razbremenilo intenzivne oddelke. Če bi ukrepi bili sprejeti le nekaj dni kasneje, bi namesto današnjih 30 intenzivnih oddelkih imeli že med 50 in 60 bolnikov. Zaključimo z napovedjo števila umrlih. Model smo nastavili podobno kot pri napovedi obremenitev bolnišnic. Le število umrlih je namerno nekoliko podcenjeno, ker smo podaljševali čas zdravljenja in s tem tudi povečevali obremenitve intenzivnih oddelkih bolnišnic. Žal pa v tem primeru še ne moremo videti, ali so ukrepi prijeli. Na osnovi prikazanega ocenjujemo, da smo v Sloveniji eksponentno rast okužbe s COVID-19 z vladnimi ukrepi uspešno zaustavili. V zadnjem tednu imamo le še linearno rast števila okuženih. Žal pa nam širjenje okužbe še ni uspelo povsem obvladati. Epidemijo lahko obvladamo le skupaj, tako da spoštujemo ukrepe, se izogibamo neposrednih stikov z drugimi ljudmi, skrbimo za higieno, varujemo sebe in še posebej pazimo na najbolj ogrožene skupine, torej starejše in bolne. Skupaj zmoremo. Lepa hvala za vašo pozornost. Ostanite zdravi. V več državah, ki veljajo za žarišča novega koronavirusa, se razmere nekoliko umirjajo. Iz Španije poročajo, da je četrti dan zapored upadlo število smrti zaradi COVID-19. V zadnjih 24 urah so jih potrdili 743. Upočasnilo se je tudi število novih okužb z novim koronavirusom. Zaskrbljujoče pa je to, da je okuženih skoraj 20 tisoč zdravnikov. Kot je v ponedeljek na novinarski konferenci povedala Maria José Serrano, tiskovna predstavnica Centra za izredne razmere pri Španskem ministrstvu za zdravje, se je število okužb v tej državi na Pirenejskem polotoku zopet povečalo. Število vseh uradnih okuženih je 140.510, kar pomeni 5.916 novih primerov, oziroma da gre v primerjavi s prejšnjim dnevom za 5% povečanje. Virologi in epidemiologi sicer napovedujejo, da gre v primerjavi s številkami prejšnjih dni ponovno za povečanje števila okužb. Doslej je umrlo 13.798 oseb, samo včeraj pa 743. Več kot 40 tisoč Špancev je ozdravelo, 43.208 natančno, kar pomeni skoraj 30% vseh primerov okužbe. Bolj zaskrbljujoče pa je dejstvo, da je med okuženimi tudi visok odstotek zdravstvenih delavcev, se pravi zdravnikov, medicinskih sester in drugega osebja, ki predstavljajo prvo vrsto obrambe proti širjenju koronavirusne bolezni. Po uradnih podatkih je zdravstvenega osebja okuženega s COVID-19 nekaj čez 19.400. Saj, kot sem že prej povedala, je to ena točk, na katere se osredotoča diagnostika. Slednje tudi pomeni, da gre med zdravstvenimi delavci za 15% porast okužb. Španijo tako najhuje šele čaka, vprašanje pa ostaja, če bo zdravstveni sistem sploh lahko vzdržal. Poglejmo še, kakšno bo vreme. Danes bo jasno. Najvišje dnevne temperature bodo od 16 do 20, na Primorskem okoli 22 stopinj Celzija. Več sledi v vremenski napovedi. Danes bo jasno. Pihal bo veter vzhodnih smeri na Primorskem šibka, v Vipavski dolini dopoldne zmerna burja.
Najvišje dnevne temperature bodo od 16 do 20, na Primorskem do okoli 22 stopinj Celzija. Jutri bo jasno, ponekod bo še pihal veter vzhodnih smeri, na Primorskem večinoma šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 4 do 1, na Primorskem od 5 do 10, najvišje dnevne od 17 do 20, na Primorskem do okoli 22 stopinj Celzija. Drage gledalke, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat z moje strani, spremljajte nas še naprej. Ostanite doma in ostanite zdravi.